Naslednje predavanje nosi osrednjo vlogo žrmlje, se pravi naprava za mletje, ki je bila zelo popularna v antiki. Na podlagi mineraloške, petrološke in geokemične sestave so geologi skušali ugotoviti izvor takšnih žrm v Emoni in kako daleč so te naprave potovale. Prispevek so pripravili geologi Luka Križanič, Dora Muhič, Matej Dolenc, Nastja Rogan Šmuc, Sabina Dolenc in pa Bernarda Županek, ki bo predstavila ugotovitve. Bernarda je zaposlena v muzeju in galerijah mesta Ljubljana kot muzejska svetnica in seveda kustosinja za antiko. Posveča se predvsem raziskovanju antične Emone in en del tega svojega dela bo danes tudi predstavila v tem predavanju. Ja, lepo pozdravljeni, hvala Anja. Tako kot si rekla, danes predstavljam jaz in so tukaj danes tako en par sprototo med avtorji, tako da če boste imeli neka specifična geološka vprašanja, jih bom morala potem posredovati naprej. In kar gremo, kaj si bomo pogledali najprej, povem par besed o tem, kaj so žrmlje. So namreč bolj poznane v arheološkem in tehnološkem svetu, par besed o emonskih žrmljah, analize, namreč ukvarjali smo se tule izpostavljeno s dvema osnovnima vprašanjama. Kaj so, kot je že Anja rekla, izvorna območja emonskih žrmelj? Kolegi so naredili analize, dobili smo rezultate in tole je že kar malo spoiler, neki jih ni iz okolice Emone, neki jih je oddaleč, tako da zakaj ta trgovina na dolge razdalje? Torej, najprej, kaj so žrmlje? Žrmlje so priprava za mletje. Osnovna naloga žrmelj je spreminjanje zrnja v moko. Zakaj bi mleli žito? Je bolj hranljivo, je njegova uporaba je lažja, širša, če je žito zmleto. Niso pa mleli v prazgodovini samo žita, tudi različne plodove. Nekaj podatkov etnoloških o mletju apnenca, pa tudi barvila. Žrmlje oziroma bom rekla trilnike, za njih se reče, da so v uporabi od nekdaj. Trilnike zato, ker tukaj v nadaljevanju uporabljamo terminologijo, ki jo je vzpostavila v bistvu kolegica dr. Zvezda Modrijan, ki je tudi danes z nami. Za to prvo obliko, to so trilniki, ki naj bi se pojavili prvič v poznem paleolitiku in razmahnili v neolitiku. Tule imamo dve relativno zgodni upodobitvi. Gre torej za, če tako rečem, prazgodovinske žrmlje, ki delujejo po principu rotacije. Se pravi, običajno imamo neko spodnjo, mečkano oglobljeno kamnito ploščo in zgornji kamen, ki so ga vlekli sem in tja in tako mleli žito ali pač karkoli. Žrmlje oziroma etnologi pravijo ročni mlin, hišni mlin, se na široko pojavijo v tistem, o čemer pri nas rečemo železna doba. Je več idej o tem, kdo naj bi jih znašel, mogoče na več koncih krati. Grčija se predvsem omenja kot kandidat in se uporabljajo tako rekoč do včeraj. Tule imate eno slovensko etnološko fotografijo. Gremo kar na emonske žrmlje. V rimskem času imamo različne oblike, različne variante, vendar je princip delovanja enak. Imamo spodnji kamen, zgornji kamen, potem središčno os, spodnji kamen je fiksen, se ne premika, zgornji kamen se vrti okoli središčne osi, ki je dostikrat tudi odprtina, kamor se meče žito ali tisto, kar se počmelje, in pa odprtina za pogonsko ročico. Rimljani seveda poznajo tudi mline na živalski pogon. Princip delovanja je podoben. Tule najprej ena čisto podobna žrmljam, pa potem v mesti sta najbolj znana, predvsem iz Pompejev so znani ostanki takega mehanizma. Poznali so pa seveda tudi vodne mline, tole je rekonstrukcija teh slavnih
industrijskih vodnih mlinov v Brvežalu prijarilo v današnji Franciji. V mestnem muzeju Ljubljana v depoju imamo iz Emone doslej tam okoli 30 kosov žrmelj, s tem, da že zdaj povem, da imamo o njih zelo slabe podatke. Žrmlje ne veljajo za neko top najdbo na arheoloških najdiščih, tako da pogosto tisto, kar dobiš na listku zraven, piše samo iz Emone. Tule bi mogoče omenila še eno tako posebno obliko, ki jo imamo. Mogoče en del na živalski ali pa na mogoče nekoliko drugačen človeški pogon. Ja, emonske žrmlje, tiste, za katere imamo neke najdišne podatke, so iz naselbinskih kontekstov. Samo tele, ki so na fotografiji, spodnji in zgornji kamen, je iz grobiščnega konteksta in sicer iz zmejnega jarka, severnega grobišča na najdišču Kozolec, tako da gre mogoče za neko ritualno depozicijo, sploh kar so cele. Običajno iz najdišnjih kontekstov dobimo samo odlomek enega od obeh kamnov. Žrmlje imajo namreč tako kot mlinski kamni vrsto simbolnih pomenov, ki jih je predvsem etnologija raziskovala. Simbol časa, ker se vrtijo, simbol transformacije, ker se spreminjajo žito v moko. Mlinar je pogosta pravlična figura s posebnimi močmi. Mislim, da še ni kolegice dr. Milene Mileve Blažič, to bi bila njena tema. Jaz sem pa tule samo dala eno panjsko kočnico z upodobitvijo tako imenovanega babjega mlina, ne? Krasna iznajdba. Pripelješ starejšo gospo, jo vržeš v mlin, dobiš mlado puncova, ne? To je po moje tako vedno aktualna ideja. Nisem pa zasledila, da bi bilo obratno, da pripelješ starejšega moška, dobiš mladega fanta, tako da ne vem, mogoče je tukaj še kaj za nadgradita. Ne? Zdaj pa analize in rezultati. Naredili smo dva ločena sklopa analiz, najprej 10 primerkov žrmelj. In sicer smo iskali pri obeh dveh analizah petrografsko, mineralno in elementno sestavo vzorcev. Tule imate iz te prve analize v prvi in tretji vrsti fotografije odlomkov žrmelj in potem kamnine, iz katerih so bile izdelane. In na podlagi teh prvih analiz je bilo izvorno območje določeno za 5 vzorcev. Dve načeloma iz Orvieta, iz osrednje Italije, dve iz jugovzhodne Italije in dve morda iz Sicilije, morda iz Slovenije. Medtem ko za ostalih 5 ni bilo možno točno ugotoviti izvorno območje. Tle samo upozorim, da so večinoma vse te kamnine, bomo še naprej prišli do tega magmatske. Potem so kolegi geologi analizirali še nadaljnih 11 odlomkov žrmelj. Iskali so pač enake stvari kot prej, se pravi petrografsko, mineralno in elementno sestavo vzorcev. Dobili smo 4 skupine. Najprej kremenove peščenjake, potem litične kremenove peščenjake, potem litične peščenjake in pa biomikritni apnenec. Za razliko od prejšnje serije so tu vsi vzorci bili iz sedimentnih kamnin in domneva je bila, ker so pa te pogoste pri nas, da so lokalnega izbora in tule imamo napisane potencijalna izvorna območja teh kamnin, se pravi Grajski grič, Selška dolina, Skopačnik, Podutik, pa Podgrad v dolini reke Besnice. Ampak zdaj, če potegnemo črto, imamo mogoče kar nekaj lokalnih ali pa regionalnih ležišč, nekaj pa jih je tudi prišlo od kar precej daleč. Zakaj? Če si pogledamo najprej dosedanje raziskave na območju Slovenije, zdaj žrmlje, tako kot sem že rekla, niso neka top najdba izvora, se še ni na veliko določalo, ampak nekaj tih rezultatov vendarle imamo. Tule sem se jaz predvsem vprašala, ali je mogoče situacija Emone kot rimske kolonije, rimskega mesta specifična.
Pa ne, če si pogledamo ostale rezultate, tule imamo obcestno postajo, pa Vilo Rustiko, imamo nek približno, ne vidimo nekega vzorca, pridajo od daleč, pridajo od blizu. Skratka, tip naselbine ni videti tesno povezan s to izbiro. Je pa res, da imamo še vedno premalo podatkov za neke resne zaključke. To je en tak, če smehan vzorca, ne? Torej, zakaj bi za Žrmlje uvažali vdaleč, zakaj bi vozili vdaleč? Sploh, ker mi tudi imamo nekaj magmatskih ležišč. Žrmlje je bilo možno narediti tudi iz lokalnih in regionalnih kamnin, ampak tiste iz dlje ležečih vulkanskih kamnin, ki so bile kvalitetnejše, so bile mnogo boljše. Žrmlje morajo namreč imeti grobo površino, ne smejo se preveč trubiti, če je velik peska v moki, to ni fajn. Tukaj sem sicer dala za ilustracijo obrabljeno spodnjo čeljust enega tam več kot 55-letnega gospoda z Gosposvetska, z najdišča Gosposvetska, tako da to ni sem zato, ker bi bil pesek v moki, ampak pač pri tej starosti je to takole. Sploh takrat, ko je bila hrana bolj groba, ampak vseeno. In pa za neko resno izdelavo žrmel, za neko resno uporabo more kamnina izdanja tudi dovolj velikih količinah. Takim kamnom najbolj ustrezajo magmatske kamenine, ki sem rekla, da jih imamo tudi v Sloveniji, ampak veliko boljše, bolj ustrezne za žrmlje. In nam najbližje so v bistvu v Italiji, v Ganejski griči južno od Padove, pa Orvieto, ki je bil prav center izdelave oziroma te produkcije. Kaj je s ceno? Glede na ceno rečnega in pomorskega transporta, včeraj smo imeli eno super predavanje na to temo, cena, če rečemo uvoženih, čeprav znotraj imperija je to malo hecno, ni bila nujno znatno višja. In ker so bile dejansko predmet vsakdanje uporabe, je kvaliteta verjetno dosti odtehtala. Poleg tega so bile žrmlje verjetno v vsakem primeru precej drage, če se zanašamo na etnografske primerjave. Recimo v okolici Rifnika so bile žrmlje z lokalnega kamnoloma, okoli 40 cm v premeru, med leti 65, 70, 28 tisoč dinarjev, eno tele, 35 tisoč dinarjev, to je kar tele, kar premoženje za reveže. Med vojnama 200 dinarjev, štruca kruha 2 dinarja, to je kar, ne, draga reč. Poleg tega to ni bil predmet, ki bi ga bilo treba pogosto menjati, se ga je lahko samo s posebnim orodjem napikalo, da je postal spet oster, da je spet razil žito, tako da ne, se je dalo preuporabiti. Poleg tega lokalni izvor žrmelj ni nujno odraz ekonomskih razmer, ampak mogoče tradicije, prazgodovinske, če tako rečemo. Skratka, ljudje so uporabljali tisto, kar so že poznali, kar je bilo dobro za njihove prednike, na kar so bili navajeni. Tule imamo sicer za ilustracijo eno razbitino tovora terilnikov na dolge razdalje iz feničanske ladje iz 7. stoletja pred našim štetjem pri Gozu, pri Malti v bistvu. Skratka, tisto, kar smo želeli s tem prispevkom poudariti, je najprej, da so raziskave provenience rimskih žrmelj odkritih na območju današnje Slovenije šele v povojih. Drugo pa, da so žrmlje lahko dragocen vir podatkov in da niso bile nek neugleden predmet, ampak pravzaprav premišljena investicija. In čisto za konec bi samo še pokomentirala te dve fotografiji. Tile žrmlje tule niso zgolj ilustracija, ampak mečkam tudi kuriozum, so bile edine žrmlje, ki so jih našli v ostankih ladje, ki se je razbila ob obali grškega otoka Antikitera, verjetno v zgodnjem prvem stoletju pred našim štetjem. Niso bile tovar, ampak del ladijske opreme in enako najbrž ta slavni astronomski mehanizem, torej na isti ladji ena preprosta in ena komplicirana naprava in ljudje, ki so znali uporabljati tak mehanizem, so uporabljali tudi ene take na prvi pogled zelo skromne žrmlje. Hvala.